A bi šel v Lizbono, so rekli. Ja, jasno, seveda, že pri nas je jesen lepa in polna sonca. Kako hudo bo šele tukaj? Ja, hudo je kar pravi izraz ob vsem tem dežju in vetru. No, vsaj deževati je nehal. Je pa avto zanimiv. In tudi res dober izdelan, prej je bil hud naliv, pa ni niti ena kapljica prišla noter. Spremljajte me še naprej za trapaste nasvete. Z vremenom morda res nimam sreče, no je pa na srečo Renault pripravil lepe posnetke z novim Cliom v sončnem vremenu, pa na lepih cestah, pa lahko uporabimo kar tiste. Vreme gor ali dol, je pa dejstvo, da je Clio izjemno pomemben avtomobil. Ne samo zato, ker se pri nas z njim vozi praktično cela Dolenjska in tudi veliko prebivalcev ostale Slovenije. Zelo pomemben je tudi za sam Renault. Že 35 let je tole njihov najbolj prodajan model in tudi najbolj priljubljen malček v celotni Evropi. Tole je 6. generacija in jasno je, da pri Cliu Renault ne sme preveč eksperimentirati in nikakor ničesar zafrkniti. Več kot 17 milijonov so jih že prodali. Prvo mnenje glede oblike sem dal že pred nekaj meseci, ko sem ga prvič videl v živo in takrat sem rekel, da mi je veliko bolj všeč kot pa na fotografijah. Ampak takrat smo ga pogledali v studiu, na cesti pa je oblika avtomobila vseeno drugačna in v bistvu zaživi v drugačni luči. In sem vesel, da mi je všeč tudi tukaj. Zelo drzno deluje, ampak hkrati prepoznavno in predvsem dovolj klasično, da ne bo prestrašil starejših voznikov, ki bi svoj stari Clio radi zamenjali za novi. Se mi zdi, da veliko proizvajalcev danes pozabi, da so kupci večino starejši ljudje in da futuristične linije niso za vse. Tamle zadaj me kolega Jure čaka na mokri skali, bom imel mokro rit. Vreme spet začenja deževati, takole na suhem bo lažje. Prostora mi v bistvu ne manjka. Clio je po novem daljši za skoraj 7 cm, skupna dolžina je 4,12 metra, zato je znotraj nekaj več prostora tudi tukaj le zadaj za potnike. Prej sem se usedel sam za seboj, pa v bistvu jaz sedim dovolj udobno. Prtljažnik ima zdaj 391 litrov, kar sploh ni malo, njegov nakladalni rob pa je zdaj 40 mm nižji, kar je pa v bistvu tudi dobrodošel podatek, ko boste recimo tja nalagali vreče cementa, nakupovalne vrečke. Moderni zunanjosti pritiče tudi bolj moderna notranjost, ki se mi zdi pa bolj evolucija prejšnje in ne prava revolucija. In to mi je dejansko tudi všeč, ker uporabnikom ne bo treba 2 meseca študirati, kje je že določen gumbak. Center vsega je spet velik osrednji zaslon, glede vmesnika kaj več drugič. Super je, ker ga poganja Google, zato v bistvu vse štima in šiba kot mora. In več kot 100 aplikacij vam bo na voljo, predvsem tudi dodatno storitev, da vam bo nekaj let vse skupaj delalo brezplačno, se posodabljalo in uporabljalo prenos podatkov, ki vas ne bo stal nič. Pozneje tudi ne preveč zagotavljajo pri Renaultu. Zdaj pa kamero pod streho. Ja, zelo temačno je vse skupaj, vi raje uživajte v teh sončnih posnetkih. Moja kaprica, zaradi katere mi Clio v prvih generacijah ni bil posebej všeč, potem vmes spet ja, pozneje spet ne, no pa na koncu spet ja, so vozne lastnosti. Sem malo zakompliciral, a ne? No, prejšnja generacija je bila po prenovi super zapeljati, še vedno enostavna in prijetna, ker je za večino voznikov to itak najbolj pomembno, obenem pa tudi živahna in dinamična, če je voznik tako želel. Zelo vsestranski je bil skratka prejšnji Clio in po nekaj kilometrih lahko rečem, da je tole eno prijetno nadaljevanje prejšnje zgodbe. Tale sploh ni naporen ali pa tečen, krmiljenje je dovolj lahkotno, da boste brez težav švigali po opravkih. Če sem bolj zahteven, pa vidim, da je podvozje več kot sposobno ustreči mojim željam in zahtevam. Ja, fin je, si predstavljam, da bi se v suhem po teh cestah lahko peljal precej hiter, tukaj sem se namreč že velikokrat in jih dobro poznam. Pravzaprav lahko dodam, da je kar velika razlika med programi Comfort ali pa Sport in v bistvu ima Clio tudi nov program, ki se mu reče Smart, ta pa potem sam izbira, kakšen vozni način jaz trenutno uporabljam. Kadar se peljem lepo umirjeno, kot ta moment, uporabljam verjetno način Eko in je krmiljenje lahkotno, avto malo pije in tako naprej. Če pa začnem pritiskati na plin, pa v trenutku prestavi na način Sport. Kar zanimiva funkcija.
Osnovni motor je zdaj 1,2 litrski trivaljni turbobencinar TCE s 115 konjički. Ta je serijsko povezan s 6-stopenjskim ročnim menjalnikom, lahko pa doplačate tudi za 6-stopenjski robotiziran menjalnik. Baje bi ta motor zdaj v tej novi generaciji porabil 12% manj kot v prejšnji. Enak motor je na voljo tudi v različici na LPG, torej na utekočinjen naftni plin, v tem primeru ima 120 konjičkov, zgodba pri menjalnikih je enaka. Najmočnejši je hibridni E-Tech 118 kW moči, to je 160 konjičkov in te proizvede 1,8 litrski štirivaljnik skupaj z elektromotorjem, no temu pa pomaga baterija z 1,4 kWh kapacitete. Tega vozim zdaj, naj bi porabil celo pod 4 litre, po celodnevni vožnji imam jaz točno liter večjo porabo, 4,9, ker je še vedno fajn, bomo več seveda preverjali v testu, lahko pa takoj povem, da je ta motor zelo prožen in živahen in v bistvu paše Clio. Zdaj pa najbrž kot običajno pričakujete, da bom zaključek naredil nekje zunaj pred avtomobilom, ampak tokrat ne. Se bojim, da mi bo ta dež pokvaril frizuro.